Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, lepo pozdravljeni tudi iz moje strani. Kot je bilo že rečeno, bom v svoji kratki predstavitvi govorila oziroma se bom osredotočila na mednarodno razstavo z naslovom Body and the East od 60-ih let do danes, ki velja za prvi večji pregled umetnosti performansa zadnjih štirih desetletij 20. stoletja na območju vzhodne Evrope. In kljub temu, da nekateri izmed vas verjetno razstavo zelo dobro poznate in ste jo tudi obiskali, bom na kratko povedala nekaj o njej. Preden se bom torej osredotočila oziroma poskusila analizirati, kako je kustosinji razstave Zdenki Badovinac uspelo predstaviti, razstaviti tako izmuzljiv medij. Torej, nekaj o kratkega o samem performansu oziroma umetniških praksah podobnim performansu. Umetniške prakse, kot so body art, performance in pa podobno, pogosto razumemo kot enkratne prezentnosti telesa kot subjekta in ravno zaradi tega se tudi pojavlja dvom, da je možno taka dela reproducirati in dokumentirati, ne da bi tako izgubila neko svojo celostnost. Ampak vseeno so na Zahodu v 90-ih taka dela že bila institucionalizirana in medtem, ko je specializirana muzeologija na Zahodu že uspela poiskati neke strategije razstavljanja, shranjevanja in pa seveda tudi prezentiranja teh umetniških praks, je kustosinje razstave Body and the East Zdenka Badovinac pravzaprav gradivo za to razstavo v večini dobila od umetnic in umetnikov samih. In se mi zdi, kot pravi tudi sama v uvodnem tekstu kataloga, da to dejstvo jasno pokaže na to, kakšna pa je bila situacija tukaj na vzhodu in se mi zdi, da bi mi bilo zelo zanimivo razpravljati z vami, v bistvu, zakaj so se stvari premikale tako počasi pri nas, ker verjetno tem ogromno veste. Razstava je predstavila torej pomemben nabor vzhodnoevropskega kulturnega prostora, ki je bil do 90-ih let razmeroma neznan. Poleg tega pa je tudi zastavila vprašanje, ali se vzhodni umetniki in vzhodne umetnice sploh lahko izmikajo vlogi reprezentiranja drugosti vzhoda. Gre za razstavo, na katero je bilo vključenih 77 umetnic, umetnikov in skupin iz Bolgarije, Bosne in Hercegovine, Češke, Hrvaške, bivše Zvezne republike, Jugoslavije, Litve, Madžarske, Moldavije, Nemčije, torej nekdanje Nemške demokratične republike, Poljske, Romunije, Rusije, Slovaške in pa seveda tudi Slovenije. In te umetnice in umetniki iz skupine so bili izbrani v sodelovanju z nacionalnimi selektorkami in pa selektorji iz teh držav, ki sem jih omenila. In so tudi našteti na začetku kataloga. Morda povem, da sta bila slovenska strokovna sodelavca pri izboru umetnic, umetnikov in pa skupin Jurij Krpan in pa seveda Igor Zabel. Med umetnicami umetniki so bili tudi nekateri, ki jim je v 90-ih vzhod
pardon, Zahod, že dal nek status, mogoče celo zvezdniku. Seveda govorim o Marini Abramovič, pa tudi Aleksandru Brennerju in pa Oligu Kuliku. Slovenijo pa je na tej razstavi zastopalo 11 posameznic, posameznikov in pa skupin. In sicer že tukaj lahko vidimo stil shot iz videa, performansa od skupine Borgezija, in sicer je bilo naslov tega performansa Lustmörder, in je ta performans potekal v Cankarjevem domu leta 1984. Potem imamo tukaj fotografijo, razstavljeno fotografijo performansa Leonore Jakoljevič Mark. Gre za performans Metamorfoza, ki ga je predstavila v galeriji Anonymous v Ljubljani leta 1997. Potem lahko tukaj vidimo, kako je bil na razstavi predstavljen performans Marka A. Kovačiča, in sicer gre za performans Vojna na poved, ki ga je performiral v galeriji Škuc leta 1983. Nadaljujem z Laibachi, torej kot lahko vidimo, so se Laibachi oziroma se je Zdenka Badovinac odločila Laibache predstaviti z nekakšno instalacijo in pa videoposnetkom intervjuja, oziroma lahko bi ga poimenovali TV akcijo Laibacha, potem pa tudi imamo oddelek za čisto in praktično filozofijo, torej to je oddelek Neue Slovenische Kunst, in sicer se je ta oddelek predstavil z performancom Petra Mlakarja, ki ga je predstavil v Berlinu leta 1993. Potem pa seveda imamo tudi Oho, torej tudi tukaj lahko vidimo still shot posnetka performansa, ki ga je izvedel Tomaž Šalamun v Novem Sadu leta 1969. Potem pa je tukaj tudi Franz Purg, gre pa za črno-bel video, ampak v bistvu gre za hitro predvajanje črno-belih fotografij. Potem pa imamo še predstavitev performansa Marka Pelhana. Tukaj pa lahko vidimo, da gre pravzaprav za artefakt, ki ga je umetnik uporabil pri izvajanju performansa. Performansu pa se je reklo Druga površina, pričakovali smo vas, in ga je izvedel v Švici leta 1995. In pa še Jože Slak. Tukaj lahko vidimo, da je njegov performans, ki ga je izvedel v galeriji Škuc v Ljubljani leta 1979, prikazan s pomočjo fotografij. Naslov pa je Mojo srčno kri škropite. Tukaj pa je fotografija performansa Ive Tabarja, ampak na žalost v arhivu nisem našla predstavitve, kako je bil v bistvu ta performance predstavljen na razstavi, ampak sklepam, ker obstaja video, da je bil pač predstavljen video. Tako, zdaj pa še zadnja, torej Janja Žvegel. Ona pa se je predstavila med drugim tudi z svojim performansom oziroma 12-dnevno akcijo
atelje, ki jo je izvedla v galeriji Show Kapelica novembra leta 1994. Tako, zdaj pa se v bistvu premikam k pregledu sprejema razstave v medijih in ga želim v bistvu začeti z tem citatom, v katerem lahko vidimo, da je novinarka dnevnika zapisala, da je kustodinja Zdenka Badovinac ob predstavitvi, da je pač v bistvu predstavila večinoma dokumentarno gradivo v zapisih, fotografijah in videu, prav tako o redkih artefaktih in pa posameznih performancih v živo. In torej lahko na podlagi tega članka in tudi mnogih drugih, ki pravijo isto, in pa na podlagi fotografij, ki smo jih pravkar videli, pač razumemo, da je Zdenka, kustosinja Zdenka Badovinac predstavila to obdobje zadnjih 40 letih 20. stoletja na območju vzhodne Evrope, torej umetnost tistega obdobja oziroma performativno umetnost s pomočjo dokumentarnega gradiva. Zdaj, verjetno veste, da v 60-ih letih, predvsem v 60-ih letih, je mnogo umetnikov in umetnic v bistvu protestiralo proti dokumentiranju njihovih akcij, ampak je bila situacija malenkost drugačna na vzhodu, zaradi tega, ker so bili ti performerji oziroma performenke včasih del ilegalnih skupin oziroma je šlo za neke privatne spektakle in pravzaprav je večkrat edina stvar, ki je gledala performance, bil samo sprožilni fotoaparat. To, morda, zaenkrat. Vendar pa očitno slovenski kritiki in pa slovenske kritičarke niso bili najbolj zadovoljni z tem dokumentarnim značajem te razstave in so pravzaprav razstavi očitali pomankovanje oziroma odsotnost živih teles. Pa poglejmo. Tukaj imamo citat od pisca iz Mladine in sicer pravi: "Sicer pa vidimo v fotografijah, videih, instalacijah in spremljevalnih besedilih razstave predvsem čudovit učno-vzgojni pripomoček, dokument ali pregled vzhodnoevropskega body arta, ki pa nam po večini kaže le dvodimenzionalno, ne na emulzijo ali ekran fiksirano umetnikovo telo." Nekaj časa kasneje pa je prav tako v Mladini zapisal naslednje. Da, torej, gre za, citiram, milo rečeno paradoksalno razstavo Body and Art, na kateri ni manjkalo dokumentacije o vzhodnoevropskih body artistih, ji je pa z izjemo parih performancov primankovalo prav živih tu in zdaj teles. Z njim se je strinjal tudi Zoran Gabrijan, torej pisec, ki je pisal za Večer, in pravi, citiram: "Če je neposredna izpostavitev lastnega umetnikovega telesa primarni nagovarjajoči element, je jasno, da tej razstavi nekaj manjka. Manjka i razburljivega live performansa, prav tisto, za kar body artisti trdijo, da je še edino, da še edino premakne statičnost publike." Skratka, šok. Konec citata. Z njim pa bi se strinjala, oziroma se je strinjala tudi Aleksandra Kostić, ki pa je pravzaprav primerjala razstavo Body and the East z razstavo Out of Actions, ki je bila otvorjena le nekoliko prej, leta 1998, v Muzeju uporabnih umetnosti na Dunaju. Moram pa povedati, da je pravzaprav ta razstava nastala na Zahodu, v Muzeju sodobnih umetnosti v Los Angelesu,
Je pa potem potovala torej, naprej v Londo, pardon, na Dunaj in pa še potem naprej, mislim, da na dve lokaciji. No in kaj pravi gospa Kostič? Z nekaj izjemami je za obe razstavi značilna odsotnost živega telesa. Čeprav govorimo o umetnosti mesa in krvi, gest in gibov, umetnosti živega spomina. In nazadnje sem se odločila vključiti tudi citat Emila Hrvatina, ki je pisal za masko in sicer pravi, da je akcijska in telesna umetnost, umetnost žive prezence telesa, zdaj pa citat, ta hendikep, odsotnost telesa, je pravzaprav konstituiral obe razstavi. Poskušali sta ga minimalizirati s številnimi živimi dejanji tudi performanci. Zdaj pa si torej končno poglejmo, o katerih performancih govorimo, oziroma govorijo. Najprej je performance Tomislava Gotovaca, torej gre za otvoritveni performance, potem gre za performance Jusufa Hadžifejzovića, se upravičujem. Potem pa imamo tudi dva nenapovedana performanca, torej ki sta se zgodila čisto spontano, gre pa za, torej na otvoritvi razstave, gre pa za performance Nenada Dančuo in pa za akcijo Aleksandra Brennerja in pa Barbare Šurc. Se mi zdi, da je ta, ki sem ga omenila ravno kar, najbolj buril duhove in najbolj se je pisalo o tem. Zakaj? Zaradi tega, ker je Brenner enostavno med govorom takratnega ministrstva začel, najprej so poleteli lističi, na katerih je v bistvu bilo napisano, zakaj se bo zgodila naslednja stvar in potem je v bistvu začel metati jajca v ljudi, ki so bili precej urejeni, med drugim tudi ministra. Potem imamo performance Petra Mlakarja, Spovednica, ta ni bil na otvoritvi, ampak potem pozneje, in pa performance Olega Kulika. To je tudi zanimivo zaradi tega, ker je ta performance zmotil Aleksander Brenner, o katerem smo ravno kar govorili. Ne ve pa se čisto, ali je bilo to splanirano ali ne. Gledalci oziroma gledalke so menda menili, da je bil preper, pretep zelo prepričljiv, če je bistvo bil to dogovor med Brennerjem in pa Kulikom. Kaj pa se je zgodilo? Pravzaprav, torej Aleksander Brenner je na neki točki enostavno prišel na podest, kjer je Kulik pač performiral in začel lajati in mjavkati in potem sta se začela prerivati. No in pa še zadnji, to je pa v bistvu performance, ki je potekal, mislim, da en dan pred zaprtjem razstave, gre pa za performance Vije Lewandowskega. No, leta 2000, najprej da povem, torej, kot smo videli, so lahko v obdobju razstave obiskovalci in pa obiskovalke imeli priložnost, da se soočijo z tem živim telesom 7-krat in bila sem zelo srečna, ko sem gledala fotografije, da pač so to res izkoristili. To so bile res nabito polni prostori, kjer so pač bili ti performanci. No, potem pa je torej razstava Body and the East bila razstavljena tudi v Ameriki leta 2001 in moram reči, da je ta razstava Moderne galerije v časopisih doživela zelo dobre kritike in v številnih časopisih je bila predstavljena kot razstava, ki je vredna obiska, ki jo ogleda, ki jo v bistvu visoko priporočajo
In Roberta Smith, priznana kritičarka in pa predavateljica, je v časopisu The New York Times zapisala, da gre za neprecenljiv pregled štirih desetletij, zadnjih štirih desetletij 20. stoletja. Potem druga, Kim Levin, tudi priznana kritičarka, je v The Village Voice zapisala, da gre za prelomno razstavo. Valerie Ostan, nisem prepričana, kako izgovoriti njegovo ime, je pa kritik in pa umetnik, pa je zapisal, da je enostavno nemogoče povedati vse, kar se dogaja na tej razstavi in da si jo morajo gledalci in gledalke enostavno ogledati same. Zdaj pa da zaključim. Želim povedati, da v bistvu noben izmed teh kritikov, kritičark, tudi drugih, ki jih nisem vključila, ni pogrešal živega telesa. Torej, nihče ni razstavi očital odsotnost telesa. Pravzaprav so bili navdušeni, na kak način je bilo razstavljenih 200 performancov. Zdaj, če preberem samo ta citat, more than 15 languages can be heard at the exhibition at Exit Art in Soho. They are the sounds coming out of more than 30 video monitors and performance areas representing entries from 14 East European countries that in all contributed some of 200 displays and live events to this show. The performances in question are extensively documented not only on video but in still photography, drawings, writings and archival materials. Zato si pravzaprav upam reči, da je pravzaprav kustosinja Zdenka Badovinac posegla po najbolj inovativnih kuratorskih praks tistega časa in pa, da morda slovenski kritičari in slovenske kritičarke niso, da se morda niso popolnoma zavedali izmuzljivosti tega medija in da so mogoče malce krivično razstavi Body and the East očitali pomankanje živega telesa. Ja, to pa je vse iz moje strani danes.